TV dnevnik. Jaz sem popoln. Tudi pa res, to pa sem. Ja. Po Magnifikovih besedah, ne? Po fotru južnak, me dosti med nogami in sem pravi korenjak. AC/DC so mi bili zakon, že ko so mi mulci, Gansi so mi bili top, Skid Row, yes. Njihova plata z 91 mi je bila top. Tako, ampak vse mi je bilo fajn, ampak videl sem, da obstaja še nekaj hujšega. Tako, da pač, če ga žagajo... Nekje je bilo tako, veš, vem, da obstaja neka meja, da je še nekaj hujšega. Od Metallica sem slišal komad One, pa se mi je fajn zdel, ker slišal dvojno pedalko, pa tisto žaganje. Ampak vedel sem, da obstaja še nekaj jačega. Pol pa slišam komad Independent od Sacred Reich, pa je takoj... Danes je z mano Marko Žumer, Fogi. Lahko bi rekla, da je najbolj znan ljubljanski skejter, ampak ne bom to klišejska. A si pripravljen? Enkoli bolj. Kaj je tvoj največji greh? Nimam ga. Maš? Ne. En ga maš? Nimam ga, čakaj. Sad ne bom mislim, ne, nimam ga. Kaj misliš, da je v današnjem času najbolj pomembno, da mlad človek uspe nekak? Ja, folk ne zna ustrajati. Never give up je on stav, ki obstaja, vedno je in vedno bo. In če se neke zadeve lotiš, pač v tem stilu nadaljuješ. Mislim, da bi jaz bil mlajši danes, ker vidim mulci, da jih 5 minut zanima ena zadeva, da jih 5 minut zanima naslednja zadeva, pa ne vem, zdaj bom čips, pa čez 5 minut ne bom več čipsa, pa čez minuto bom, ne vem, kolo, pa čez 10 minut bom šel spat. Dejte ostati na eni točki, pač. Sam, do tega nivoja je dosti zajeben. Mislim, meni je ful fajn povedati, da na to sem ful ponosen, da lahko leta 2022 povem, da je skate še vedno povezan z mojim življenjem in z mojim poslom, ne. Da to, ko mi je skate dal, je... Mislim, to se, težko se je pač poistovetiti s tako zadevo, ne. Zakaj skate še vedno, ni to nekaj za mulce, ne. Ne, pa sem upleten vse žive možne posle, posle, a se to spod kur sliš? Ja, vse, tako da sem mafija. Ampak to je šlo, veš, iz leta v leto in pol je bilo, ne vem, kad, ne vem, pizda, zdaj pa že skate tam 2 leti, zdaj pa že 5 let. Ne, pa long story short, zdaj jih je pa že, ne vem, 25 plus let, ne. Zdaj, a veš, v svojem, ne vem, pač v svoji zgodovini teh intervjujev in izjav, sem veliko dobil to, ta vprašanja, a se je začel skatom ali z muziko, da sem tukaj, ko sem. In mislim, da je muzika bila bolj pomembna. Skate je bil ful let samo pač neka igrača, ki sem se pač vozil z mu. Ne vem, kdaj je bilo do te točke, da sem ugotovil, da sem pa postal boljši od, ne vem, soseda. Eno vprašanje, da meni že od nekde ne da miluji, se tudi pravo osebo, da to govorim. Pa tega lomt. Si, edini skor. V Sloveniji, pa vredno tudi drugi, recimo, če ne veš, kdo je Luka Dončić, si splošno nerazgledan. Če recimo, za kakšnega glasbenika ne veš, pa nekako vsi rečejo, ja, pač on ni toliko tem. A veš, kaj mislim? Ja. In se ti zdi, da je v Sloveniji vsem šport bolj sprejet od glasbe. Mi smo Slovenci za nekimi plankami doma in v
v svetu ne vejo, kje je Slovenija. Zdaj, ko imamo Dončiča v basketu in Kopitarja v hokeju, vsi vejo, kje je Slovenija. Da imamo pa mi Tilna, ja. Ki je špila v Pestilence, ki je špila v Testament. Ja. Tilen, upam, da gledaš tole. Ej, upam, da se tudi najdeš v mojemu podcastu, ti posluš se imenuje. Lahko poveže v nekoli debate. A veš, da, ja, vem, na kaj si ciljala. No? Ja, mogoče je šport bolj obkljukan. Le, ni to cool, da se to dogaja, ne? Ampak še vedno boš neki babici, mali iz one stolpence lažje povedala, da Luka meče žogo med tem, ki Tilen špila pa bas pred bendi, ki imajo dolge čupe. In pa, ko bo zanimal Luka Dončič, ki ga bojo povabili v neki komercialno daje, med tem, ki Tilen pa ne bojo. Ja. Uh-huh. Ampak Dončič bo šel za to not, zato, ko ima sponzorsko pogodbo, Tilen je pa nima. Uh-huh. A veš, uh-huh. A pa zdaj ne ciljam na eno osebo, uh-huh. Ne v basketu, ne v športu in ne v muziki. Ja, uh-huh. Ja, ne bomo dobili upam, da sem se zajebil s tem stavkom, ampak jaz mislim, da Slovenija nikoli ne bo dobila nekega glasbenika, ki bi bil tok major v neki muzički sceni, tako kot imamo basketaše in NBA ligo ali pa hokej ligo, ne NHL. No in kjeri slovenski bendi se tebi zdijo, da so najbolj tako, da jim je kao najbolj uspel v svetu? Meni osebno mi je bilo top gledati Noctiferio, ki so špile z Inflamesi v Barceloni. Mm-hmm. Živel sem en cajt tam in z Džanijo svoji tak nikoli. Džani, če gledaš, tudi tebe še čaka podcast, ti posluš. Po Noctiferio je band, ki mi je uspel. Mm-hmm. To absolutno je bilo the best. Ali lahko gledam, da bil še jugo, sam do Slovenije. Vse je lahko. Dubioza kolektiv. To je, mm-hmm. To se mi zdi band, da ga toče, tako kaj se spodobo. In kdo njih kje si Birsa, god damn it. A veš, da je ta info, ki veva, no? Ja. Ej, čaki, zdaj te bo zmotil. Kaj pa Whitesnake, ki so dobili tega Dinota? Ja. A moj Dino ime? Dino, Jelošič. Ja. A vidiš, to ajde je... Ajde v meni intervjuček tudi za no, kadilnico od rešitve. E, to, mhm. Vidiš, to je tudi uspeh. A to, da imaš ti danes mene v tvoji vdalji je uspeh? Meni je. Zakaj? Zato, ko ste ti. Ki delajo v muziki, na glasbeni sceni pri nas. Kjere ljudi ti najbolj spoštuješ? Kjere ljudi lahko meniš, da rečeš, oni so pa nekaj naredili? Oni pa nekaj delajo? Tonci, lučkari, organizacija, in vsi tisti, ki pomagajo, da dogodki, kjer no, se... No, pa če možeš recimo par pomen v, da jih lahko, ali ne? Pokojni Boban, I love you. Matej, Ahlin, Čevet Batagel, Dirty Skunks, yes. Kompletna ekipa Channel Zero kluba, ki smo domači z Everything Goes ekipo. Niko Vukič, Andrej Sevšek, Punk Rock Holiday, kapo dol. Mislim, Lobby lezo dalje v vso organizacijo do Romana Fileša. Ma lej, mislim, teh ljudi je to, da ne bom še spoh poimensko, ampak vse, ki sem vas zdaj omenil, peace and love in hvala za vse, ki ste naredili za to sceno, da jo še vedno laufate. Če koga nisem omenil, jebi jo. Yeah, tak je life. Vse, ki delajo, upam, da ti ni bed, da režem limono. Ne, kar rež. Vse, pač, koliko sem povedal na začetku v tistem stavku, vse tiste, ki delajo nam lepše petke in sobotke. Petke in sobotke. In lej, pa zdaj imamo Ortofest, no, gle sta pizda gazde kafiča, ki tudi sta uložila v zadnjih 20 let vse, ki sta lahko, da še vedno lahko hodimo v petkih tja in sobotah. Cela Metelkova, cela lej, gramka, ma dej, tega je to, da ma, nimaš časa, da bi sploh to vloh vse ljubil. Pa sem še samo Ljubljano. Zdaj, ko mislimo, koliko je še obale, koliko je Štajerske, koliko je Koroške, koliko je Celske. Ja. Kaj pa festivali v Sloveniji? Kjer je tvoj najljubši festival? Punk Rock Holiday. Uh-huh. Ti, kva je to bilo? Ej, s to lopato malo manj, no. Kaj je tvoja vloga na tem festivalu? Za začetek se vedno želim, da bi se mi časovno poklopil, da sem sploh lahko tam. Uh-huh. Glede na to, da je Jaka Čurlič jeza, da ima, da delamo letos.
vedno, ko me pokliče in pobezava, ve, da če bom za, da bo hype. In v veliki količini, mislim, količina je ta beseda spokojna. Večina? Ja, in večina, in količina, no, mislim, v količini svojega časa in v večini tistih mojih šans, ki jih imam, mi je fajn biti del tega festivala na podlagi ali biti aktiven na nekem skate dogajanju, ki je čez dan, ali čez nočnem dogajanju z Everything Goes ekipo, ki hočemo, da folk po špilih še vedno nekaj pač zbezla. Čez dan sem bil pa zadnja leta povezan z Monster Energyom, ki smo pomagali ljudem, da dajo lepo svoj dan čez, da dobijo nekaj zastojne energije. Boš ti začela? No, daj. Ti sem nagi. Maj, korona. Kaj sva lih omenila, Everything Goes, kaj sledi pa potem posebej intervju z vsemi vami, sem tako, da na hitro poveva, je v bistvu 5 ljudi, zdaj po novem 6, če kaj prav vem. Ja. Ti povej, kva dela to, no? Da je v mesti. jaz sem del, mislim, če zdaj če skočem sam na sebe. Obstajala je ekipa 3 ljudi. In tiš čas so delali, mislim, ni bil natečaj, bil je plan, da se izdela nek večer, ki bi bil malo daljši, bi so cel vikend paket, nek maraton, no. In so povedali fantje, to so bili Sani, Rope, pa Jerry, ne, da bojo... oni so začeli s tem. Ne, začel je Sani. Z nekim tematskim večerom, ki bi bil drugačen od ostalih. Sani, kaj pa dol, da si, ti že stokrat povedal, pa še enkrat, kaj pa dol? Ja, itak. Zakaj? Zakaj je bil drugačen od ostalih? Zato, ker velika večina klubov je obkukanih kot nightlife klubi / elektronska glasba, tukaj je pa glasba, ki je vse to sem tone. Aha. Oziroma se plus dodatek, no, veš kaj mislim? Ja, ja. Tako, kot sem ti povedal, na kakšen način jaz delujem, expect the unexpected, to je Everything Goes. In so to bouncanje in ne vem, ob 11-ih uletiš v klub in ti špila Elton John. Pa Madness od Muse, ne slišaš kar povsod, No Doubt. Tako tudi, muziko. Ja. Jaz še vedno vlagam not ful, no, v to, da se bojo te zadeve dogajale in nadaljevane. Ja, se bi dejansko ful, ko mrske daste, ker tja ljudje pridejo in dobijo nekaj, kar verjetno ne dobijo nikjer. Zdaj, če nas je 6, bom jaz povedal, da glasbenika samo jaz pa Stojc nisva. A Evrope je bobnar. Ja, The Aha, Mutilated, ja. Pa Sweet Sorrow. Aha. Ej, zdaj pa dobro, zdaj pa jaz tele sandale vzel. To je skate. Ne, to so skiroji. A ja, Potem Sani je drum and bass DJ, ki je sukal posod tam, ki je lahko in tudi tam, ki ni, ampak on je sukal in Metelkova mu je pač domača soba in pač to dogaja. On je ful pomemben člen za alternativno sceno. Ja. To včasih mi je tako, kada se menim z nekom, kao kje si kolega, pa ne, dude, I respect you, štekaš. Mislim, konc koncov, mene ne bi bilo v Everything Goes 10 plus let, če ne bi bilo njega, štekaš. Vse te info, ti kam bomo šli, kje bomo dogajali, mega se dopolnjujemo, ne. Koga sem pa še pozdravil? Sani, se pa muzikal, opet to, Jerry. Fabo. Ja? Fabo, pa je tak metalc, pizda. Fabo, žgite dalje, stari, z bendom, pizda. Ti smo pa kaj? Znamko? Spizdi debil? Spizdi debil. Najboljši slogan, ki si ga lahko zamisliš. Ja, najboljši, ja. Na moji piše, spizdi te debili. Ne, jebi, kje si to dobil? Ja, on mi dal. Enkrat si mi omenil, da si sodeloval s slovenskimi bendi, kot sta Nijed pa... Backstage. Recimo, skočil bom nazaj v Backstage, ne? Backstage je itak je tak punk rock band, ki je itak je ta val 90s skate punka. In če se je to dogajalo,
Ma niti ne vem, kje smo leteli not, mogoče je bilo na podlagi pizda Mitja Okorna, ne vem. V glavnem pa, če začeli smo delati... Ja, nisi glič. Ja, pa to je bilo že pol ure nazaj. Ne vem, ne vem, na kakšen način smo se povezali, ampak... Mm-hmm. Veš, no, pač določenimi ljudmi se obvohaš. Čutiš z energijo, da pašete skupaj, no? Ja. Mičo, thank še enkrat za vse, kar si. Pa za vse, kar si bil, pa za vse, kar delaš, pa sva delala. In polno mesto je bilo še ful enih bendov, ki smo se povezali na tak način, češ, da mi delamo neke komade, fajn bi bilo, da imamo tudi mi neko promocijo na način nekoga, ki dela na sceni. Zdaj, kdo dela na sceni? Ali delajo to nacionalna televizija z videospotnicami, ja, ki lahko pušljajo ful deleč, ali je lahko pač neka to domača izdaja magazinov, bilo česa, ki se pojavljajo, ne? Uh-huh. In ja, očitno jim bo skajten na tist sajt spet tako močen. Z Goli Walk sem bil povezan, ful močno. Lee Fat, Backstage, you name it. Vsa ta punk rock scena, ki je bilo v bistvu... Njeti so leteli kasneje. Njeti so bili tisti, ki nisi mogel kupiti CD-ja ali pa kasete, ki je bila naklada omejena. In to je šlo iz tape v tape. Cek, cek, cek. Bolj, ki je bilo sfukan, bolj je bilo cool. Il Disco Infinito in Panko Minča pizdan. Ful kasneje so dobili novega pevca, ba je, da so bili že nekaj poskušali. Tako da pol te prve ti špil, ki so ga imeli, jaz sem bil tam. Ne? Nekak je folk vedel, da sem fan vedno bil, pa ni bil špil niti javno objavljen. Pa res je bilo po mojem 100. Ampak prvi špil z novim pevcem Dodi, tudi tebe na podcastu. To je Borut. Maral, ja. Jaz sem jih videla v MKNŽ, 6 let se mi zdi nazaj, nekaj tacka. Jaz sem zanj štel, jaz sem videl njihovih koncertov, odkar je on z njimi, mislim, da 29. Pač hodili smo naokoli in ful smo se poklopili. In to, da sem njim izdelal videospot, mi je nekaj najboljšega v svojem CV-ju. Pravček, to, ki sem njih izdelal. Zgir komad. Mislila sva, da nam bo uspelo. Iz vidika obiskovalca koncertov, kaj je na glasbeni sceni pri nas narobe? Mislim, če odmislim zdaj zadnji 2 leti, ko nam je tale COVID dal po pički, nisem videl nekih bistvenih napak. Ja. Če se je šel odvil, se je pač odvil. In to je bil cilj človeka, ki je uložil blood, sweat and tears v sam dogodek. Se zdaj ciljali na to, ne vem, da je vletel nek underground band, pa imel 100 ljudi na špilu, med tega imajo Modrijani, pa ne vem, 10 tavžan na vsake veselice. Če bolj mogoče na to, koga promovirajo mediji, pa koga ne, recimo, ne vem, radi, televizija. Ma jebeš ta mainstream media bullshit, kaj tako je ološ, pač. Ne sem tako zanimam iz tvojega vidika. Tako ti bom povedal, ampak glej, zdaj bom šel pač nazaj v to slovensko mentaliteto. Ne? Zakaj govej, zakaj je začela študentska mladina poslušati govejo glasbo? Zakaj govejo muzika? Zdaj, ajde, zdaj skočil bom še malo nazaj. Govejo beseda je ful slaba. Ja. Tako zaničevalna je za bende, ki se ukvarjajo pač z narodno zabavno muziko. Tako mi je Sadež povedal. Iz benda Slonji Sadež, ne? Slabe glasbene zvrsti ni. Kaj ti posvetiš življenje neki glasbi, je to to. Ni slaba, mogoče pa tebi ni pisana na kožo. Ja. In šimfac zdaj, kaj kdo je. Excuse moi. Pač ni ta glasba tvoj top notch cilja, ne? Ni to tista kljubca. To se strinjam, ja. Pač ne dajamo vsega, kar imamo v neko muziko, ki imamo neke pač alternativne opcije. Ne? Tako, kaj jaz samega sebe izdajam za ne vem, nekega metalca, ki mi punk bolj diši, pa sem ne vem, pizda, poslušam hip-hop cele dneve. A veš, ne bom pa zdaj pluval čez nekoga, ki bo pa tam ne vem, neka godara špila pa to. Ne? Ampak tako pač je. Poprečna starost človeka v Sloveniji je 150 let.
Jaz mislim, da je tukaj sama mentaliteta. Ja. Ja. Zakaj si Darta že 25 let fila vse place, imaš pa neke bende, ki jim ne uspe iti tja? Hvala kurcu so Joker out, pizden izmed mladih bendov, ki so uspeli ja. Pokazati, da mladi bendi lo delajo. Pa Murphys, da je. Pa oni. Ja. Koliko obstaja pa še ostalih bendov, ki so šli v to alternativno sceno, ki se lahko pač obkljukajo kot oni, pač ta dva benda, koliko jih poznaš? No benga. Ja. Vse, kaj ne veste, Marko ima svoj podcast, ki se mu reče Ti posluš, tako da ga poslušte. Kaj Marko pač ne mara biti tukaj pred kamera, kot ste opazali. Jaz hočem biti v zadi. Tako da jaz sem zelo počaščena, da je on prišel danes k meni. Oziroma k meni, pač sem. Vse ne veste, kje sva. Ja, še tole, povej malo glede tega... Glede tega... Kje si dobil idejo za svoj podcast Ti posluš? Ker pretežno govoriš o skrtanju oziroma tudi drugih zadevah, a ne? Ne. Sem to rdeča nit. Tukaj ne bom popravil. No, pa daj. Rdeča nit ni skrtanje, kot samo. Ampak je, da smo to nek kolektiv, nepovezan, ki nam je sam skate ali pač deska neko skupnosti čišče. Ni predeča nit. Ja, ja, štekam. In če smo leta nazaj, tako kot sem ti omenil film Trashen, tis čas so veljali banditi in nice guysi, kot pač neke klape, ki to so in ki mogoče to niso, kot poletne počitnice, veš, letiš, ne vem, s familijo v Izolo, julija in se zaljubiš v nekega tipa in si dva tedna čisto obsedena in avgusta si doma blesava in septembra spod navežeš, da je ta tip bil. Ja, ja. To je ta community. A je bilo skejtanje neki, ki boš lahko pozabil v sekundi ali ne. In na tak način je v mojem podcastu skejt samo neko stičišče. In če smo leta nazaj veljali kot neki odpadniki, ki se s tem obadamo, smo danes postali, pizda, so postali te ljudje po veliki večini, lahko tudi uspešni ljudje. Ne glede na področje. In sem imel modela, ki je bil en izmed top slovenskih smukačev v zgodovini slovenskega smučanja. Roperka. Tako, imel sem Luko Pena, ki je še vedno skater in je vedno bil. Potem sem imel Sadeža iz dueta iz benda Slon in Sadež. Imel sem ful enih zanimivih ljudi, ki enostavno nam je pač skate samo neki na način, ki lahko komuniciramo. Ja, lej, lahko si mlad po duši, lahko si mlad po videzu, lahko si mlad po vedenju, ampak bod mlad danes. Ne gledat, kaj bo čez dva dni, ne gledat, kaj bo jutro, danes, pizda, da, današnji dan je pomemben. Tu ljudje ful premali, sam skrbimo skos, a ne? Ja, ti sploh. Ja, ja pizda, se sem ti povedal. Živite za danes, danes. Današnji dan je pomemben. Mi so že čisto temi, res je to, res je to. Zdaj pa lahko tudi jaz fuknem špegle dol. Vjano, mi dva s Fogijem imava tlele, napisanih še kar dosto vprašanja, ampak zdaj sva jih toliko obdelala, ker sva jih sledi, tako še ena oddaja z Everything Goes ekipo, s temi šestimi krasnimi... Fanti. Popčki. Popčki. Marko, hvala, ker si bil moj gost. Nikaj, zdaj sem še glavo odredil. Vem, ki je to. Hvala tebi. Nikaj.
Uživaj dan, da ti ne bo žal, kot je meni. Ali lahko kažem hujši stavek? Enostavno ga ni. Nina, a dosto živo, le, od solca do tebe sem se trudil. Čisto tebi. Ja, da, da, da. Ja, ma hvala tebi, da si mi povabil, to ne je ful fajn, če lahko kaj povem, pa lahko delim se z njimi, ki to gledajo. Tako da, podat je, moš imeti karizmo in moš delati stvari dom. A lahko poznamela vse to, kar so povedala? Ja, valjda. Pa pite pir, kaj dobro. Mislim, če imate pir postal, pol, ne znam, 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 ne znam